ko govorimo o enakomernem gibanju, imamo v mislih hitrost, ki se izračuna po enačbi vs deljeno t. Hitrost nam pove, kolikšno razdaljo naredi telo v nekem času. Oziroma drugače rečeno, opravljeno pot delimo s časom, v katerem je bila pot opravljena. Naprimer, avtomobil vozi s hitrosti 50 km na uro, kar pomeni, da v eni uri naredi 50 km, v dveh urah 100 km, v treh pa pol urah 175 km, v 30 minutah pa 25 km. Ali če tekač teče s hitrostjo 10 metrov na sekundo, potem naredi 10 metrov v eni sekundi, 20 metrov v dveh sekundah, 45 metrov v 4,5 sekundah in tako naprej. Pri tem je potrebno poznati osnovno enoto za hitrost, ki je meter na sekundo, zelo pogosta pa je tudi kilometer na uro. Kilometer na uro ni osnovna enota, vendar če želimo pretvoriti iz kilometra na uro, se tega lotimo tako, da zapišemo kot ulomek 72 km v eni uri, kar potem pretvorimo v metre, 72 tisoč metrov in spode v sekunde, 3600 sekund v eni uri. Ulomek ukrajšamo in dobimo končen rezultat 20 metrov na sekundo. Kmalo ugotovimo, da obstaja bližnica, če kilometr na uro delimo s 3,6, dobimo meter na sekundo in obratno, če meter na sekundo pomnožimo s 3,6, dobimo kilometr na uro. Če so podane enote za hitrost bolj zapletene, naprimer 300 decimetrov na minuto, se tega lotimo podobno. Zgoraj je enota za razdaljo, spodaj je enota za čas, kar pretvorimo v metre in v sekunde. 300 decimetrov v eni minuti je 30 metrov v 60 sekundah, kar je pol metra na sekundo. 0,38 megametrov na dan zapišemo kot 0,38 megametrov v enem dnevu, kar je 0,38 krat 10 na 600 metrov v 24 urah. 380 tisoč metrov deljeno z 86 400 sekund, kolikor jih je v enem dnevu. In dobimo 4,4 metra na sekundo. Naredimo še en preprost primer, 1500 mm na sekundo lahko na podoben način razrešimo in ugotovimo, da je to 1,5 metra na sekundo. Hitrost nam torej pove, kakšno razdaljo telo naredilo v nekem času in iz tega izhajajo tudi enote. Vedno imamo zgoraj razdaljo, spodaj pa čas.